Sí. Kakšne imaš občutke? Odgovor je dobro. Ne, pa malo, da dobro lavko pora. Pa še da si začel? Sam nečko. Hvala. Kje ima ženo? Ha? Kje ima ženo? Ima pa te izpite za gorsko reševanje. A danes? Te dva. Bravo. Snemaš? Dobrodošli, hvala za deležimo na prvem drekovem teku v Sloveniji. Se vidimo drug let. A vsi, da vnem ključ, no? Na konc bo žal rezultat tega. A vi dve niste tekle? Ne, ni ta pa ekipa, timing, ko zdaj tudi višče razpati. Zdaj pokaš, no? Ne verjavam. Se je od tebe že tako, no? Pa že tino. Ne morem, no. Da, pa vidiš vse, kaj na bake. Vmater. Kolanca pa niste kar tako? Ma. Ja. A za Bolte zdaj to? Na posebno željo za Bolte za? Za Bolte za oba tašta. Ti ste spraševali že za dve končne rezultate. Rezultati iz prečnih razglasitev rezultatov. Je malo reklami na dve. Ta muzika je seveda samo za eno stvar, to je za gospoda Boltaza in vso njegovo sorostvo. Hvala lepa. Na črnem šoferu. Si bo, šla plačate. Fekno najlepša ta odrg. Vidimo še naprej, ko se pravi, prvo mesto smo dali, ampak imamo še podelitev za kategorijo že 5. Damjano Blatnik. Vrhtelje. In prvo mesto, zlata medalja, Kralj Stojan, grosist KB 4.13.46. Drugo mesto, srebrna medalja za Janeza Uboviča, Powerfit, 3.54.25.28. Zlata medalja v kategoriji M60. Pavle! Zlata medalja v kategoriji M50. Franci Koder, osnovno šolo stražišče. Zmagovalci KD-ja, vej. Ne se zdaj bavaš. A si dal divi dimor. Zdol, popošt, aj dobro zdi. Brana mila mladega. Vse noda. Ja, je.